kosovski opozicijski poslanci so danes ob začetku seje parlamenta v Prištini znova sprožili pločevinke s solzivcem in tako prekinili sejo. To je že drug tovrsten incident v tednu dni. S tem želijo protestirati proti sprejemu sporazuma v Srbijo, ki so bili dogovorjeni ob posredovanju Evropske unije. Kot poroča francoska tiskovna agencija, je opozicijskim poslancem kljub poostreni varnosti v parlament uspelo pretihotapiti pločevinke s solzivcem in jih tako odpreti tik pred začetkom seje. Predsednik parlamenta Kadri Veseli je bil nato prisiljen prekiniti današnje zasedanje in izprazniti stavbo parlamenta. Pred parlamentom se je zbralo tudi okoli 100 protestnikov, ki so prav tako protestirali proti sporazumom s Srbijo. Zlasti nasprotujejo vzpostavljanju skupnosti srbskih občin na severu Kosova. Po mnenju opozicije bo ta korak še poglobil etnične delitve in okrepil vpliv Srbije na Kosovo. Kosovski parlament naj bi sicer danes potrjeval tudi sporazum o meji s Črno goro. To je bil že drug tovrstni incident v tednu dni. Prejšnji četrtek je v parlamentu solzivec odvrgal poslanec gibanja samoopredelitev Albin Kurti, vendar je bila tedaj količina manjša, poroča avstrijska tiskovna agencija. Kdo naj bi bil odgovoren za današnji izpust solzivca v parlamentu, ni povsem jasno. Srbska tiskovna agencija Tanjug poroča, da z gibanjem samoopredelitev sodelujete tudi Zavezništvo za prihodnost Kosova Ramuša Haradinaja in pobuda za Kosovo Fatmirja Limaja. Haradinaj je danes napovedal, da bodo še naprej ovirali delo parlamenta in izvajali akcije proti vladi. Predstavnik gibanja samoopredelitev Ilir Deda je dodal, da je možen izhod iz teh razmer organizacija referenduma glede vzpostavljanja skupnosti srbskih občin, še poroča Tanjug. Za zdaj ni povsem jasno, kdaj naj bi nadaljevali sejo parlamenta. Poslanci so stavbo parlamenta zapustili, nad območjem pa že krožijo helikopterji Kforja, še poroča Tanjug.